Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novem podjetniškem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhilič in danes bom vaš profesor. Tokrat se bomo pogovarjali o pogajanju. Ne toliko o postavitvah cene, ker smo se to pogovarjali v prejšnjem video posnetku o osebni prodaji oziroma o prodaji storitev, ampak se bomo bolj fokusirali na ostale komponente pogajanja. Za začetek moramo absolutno se znebiti enega mita, oziroma predpostavke večine ljudi, ko slišiš za besedo pogajanje, je to, da moraš ti izpadati v bistvu boljši od druge polovice in da moraš ti dobiti boljši deal od druge polovice oziroma druge strani. In to je nekaj, kar ni res, oziroma ni fajn, da se tako lotite pogajanja. Cilj pogajanja mora vedno biti fair dogovor. Dogovor, ki ga obe strani sprejemata kot fair, da obe strani zapustita pogajanja kot zadovoljni. Zakaj? Ker če ti na tem sestanku, na tem pogajanju zmagaš, tako rečeno, in recimo dobiš tistih 100 evrov več, kar si hotel, a ne? Ampak na drugi strani pustiš enega gospoda oziroma drugo stran, ki je zdaj žalostna, ki je razočarna, ki je mečka nijezna na vas, vas bo povezovala z slabimi čustvi. In zdaj, če se gre za nek dolgoročni odnos, ne, te lahko teh 100 evrov stane, ne vem, 10 tisoč evrov nadaljnih poslov. Ne. Se pravi, če zmagaš bitko, ni nujno, da si zmagal vojno. Ne. Zato, če razvijate nek dolgoročni odnos z nekim naročnikom, z neko stranko, se morate zavedati, da mora biti cilj vsakega pogajanja to, da je on zadovoljen na koncu in da si ti zadovoljen. Se pravi, obe strani morate biti zadovoljni, zato da ni negativnih čustev, ker potem se v nadaljevanju to prenese in nisi nič naredil. A ne? Včasih je bolj tudi zgubiti bitko, da na koncu zmagaš vojno. Včasih je bolj sprejeti malo slabši del, ker veš, da na koncu pride novi dogovori, a ne? Ki ti lahko veliko več doprinesejo. Tako da to je nekaj, kar morate biti absolutno v glavi. Fair. Kaj je fair? Nočeš drugo stran samo stisant, ampak hočeš ji pustiti oziroma idati vsaj domnevo. Ti moraš poskrbeti, da ona vsaj misli, da je dobila dober del, da je dobila boljši del. To je še najboljše, kar lahko dosežeš. A ne? In ko prijemo do pogajanj, je zelo pomembna ena stvar. Zelo pomembno je to, da ti poslušaš drugo stran. Da ne prodajaš, da nisi vsiljiv, da ti ne govoriš svojih pogojev. Najprej zelo, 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 zelo dobro poslušaj z ušesi in očmi. Glej, kaj stranka hoče, kaj nje je pomembno, kaj si ona želi iz tega dela. Ker če boš ti pripravljen to dati, boš mogoče kje drugi lahko kje več vzel. A ne? Ampak je res pomembno, da ji daš točno to, kar on hoče. Problem pa nastane, ker ljudje smo redko, sploh ko prije do pogajanj, 100% iskreni. Ne? Velikrat, ko prije do pogajanj, nam je težko povedati resnico, zakaj nečesar ne moramo dati, zakaj nekaj nujno rabimo. Ne? In pač povemo del resnice. In če si kot pogajalec sposoben zvedati celotno resnico, boš veliko lažje prišel do dela. Ne? Vedno se skoraj zadi skrivajo neke pomembne zgodbe, neke pomembne stvari, ki ti jih pa druga stran ne bo pripravljena kratko šerati s tabo, deliti. Zdaj način, da priješ do tega, je, da je druga stran res sproščena, da ti zaupa. In to traja čas, prijetno vzdušje mora biti, ne sme biti napeto ozračje. Ker če priješ na pogajanje z napetim ozračjem, tisti bodyguard do bokoga, a ne, nikamor ne bote prišli. A ne. In takrat, ko se na pogajanju v bistvu začnete pregovarjati, meriti ego te, kdo ima prav, kdo je boljši, takrat se ta pogajanja ponovadi že kar zaključena, samo da se ne zavedate tega. Ne sme priti do tega, pogajanje mora biti sproščena, poslušati se morate, spoštovati. In ko boš sposoben razumeti drugo stran, kaj je dejansko on hoče, ne tist, kar govori, ni nujno to vedno isto, ne. Včasih res ne more vsega povedati, ne. Potem boš lahko daleč prišel. Zato imajo resni pogajalski timi, ne, so resne stvari, ponavadi jih pride, ne vem, 5, 6, 7 na sestank, ne, ker ima vsak svojo nalogo. En ima nalogo, da posluša, drug ima nalogo, da malo bolj podrobno posluša, ker ljudje včasih različne stvari slišimo. Tretji ima nalogo samo, da ga gleda in spremlja body language, da je se počuti nelagodno. Četrti gleda ostalo ekipo, kdaj se oni počutijo nelagodno. Tako, vsak ima svojo službo, vsak poskuša razumeti del tega. Ne. Tako da, čim več vprašanj, čim bolj poskušaš razumeti stranko. Meni je bilo zanimivo, ko sem bral eno knjigo o FBI pogajalcu, Hostage Negotiatorju, ne, ki je napisal knjigo o pogajanju in to se mi je zdela taka izjemno težka situacija za pogajanje, se pravi hostage, ko imaš ti talca. Ne. Sem si mislil, pa si ti kot pogajalec na drugi strani nimaš nobene pogajalske moči, on je ugrabil človeka in ga bo ubil, če ti ne zadostiš njegovim potrebam. Ne. Rekel, to je izjemno težka situacija za pogajanje. In potem sem to bral to knjigo in sem gotovil, da temu ni res, ne. Da čist kontra, da imaš v bistvu ti vso moč, ki jo rabiš. Ne. Samo to je ta shift, ker včasih ljudje sklepamo, se jaz njih rabim, ne oni mene. Ne, ni res, ne.
Če oni tebe ne bi rabili, ne bi si vzeli časa, da bi sedeli na tistem pogajanju. Tudi oni imajo neki interes in nikoli ne sebe spraviti v nižji položaj v svojih mislih, ker boš potem avtomatsko slabše pogajal. Vedno se zavedi, da če so vsi za to mizo, so z nekim namenom. Tudi oni te rabijo, ne samo ti njih. Ne? Zato bod samozavesten, se tega zavedi. Poskuši razumeti, zakaj te rabijo in točno to jim dej. A ne? Potem bo tudi oni tebi lažje ugodili tvojim potrebam. No, če grem nazaj na hostič njegov šešne, zakaj je temu tako? Zakaj imaš ti vso moč, kot naprimer policaj, ki se pogaja? Zato ker, če so oni nekoga ugrabili, ne? Oni rabijo denar. Oni so ga ugrabili zaradi odkupnine, ne zato, da ga ubijejo. Če bi oni hoteli ubijati ljudi, bi pač malo okolo streljali. Ne? Pa oni so ga ugrabili za denar in oni bojo vse naredili, zato da dobijo tisti denar. Nime denar pomemben. In kdo ima denar, ja, v tem primeru ga imaš ti. Ne? Se pravi, ti držiš vso pogajalsko moč. Ne? Ne, in ti se moraš zavedati tega. Oni niso njega ugrabili, zato ker ga hočejo ubiti. Oni hočejo denar. In če ga ubijejo, so zgubili ta denar. In je šlo vso delo v nič. Ne? In imaš dejansko ti vso pogajalsko moč. In ko sem to delal, sem rekel, pismo, vidiš, ne? Nikoli ni tako straight forward glede pogajalske moči, kdo koga rabi. Ne? Vedno moraš razumeti, da je oboje stranski interes. Ne? Tako da ja, bodite sproščeni, poskušajte razumeti drugo stran, kaj je tist, kar oni hočejo. Velikrat vam ne bojo tega direktno povedali, ne bojte mogli res vrtati za prijaznimi vprašanji na prijazen način, pa gledati, spremljati. Zdaj, če ste prebrali kakšno knjigo o body language, bote vedeli, kaj vam lahko mogoče pokaže, kaj več spraševati. Ne? Če oseba na drugi strani, ko je neka tema, izkaže znake nelagodja, kar lahko velikrat pomeni, da se dotika zadnjega dela vratu, glave, nosu, po rokah, po nogah. To pomeni, da je v tem trenutku mečka nelagodna. Zdaj, zakaj je v nelagodju, ne veš, ti pa to da poveda, da ta tema, o kateri se zdaj pogovarjate, se splača še mečka not vrtati, ker lahko zveš veliko več resnice, kakor pričakuješ. A ne? Tako da, to je to neke res hitre osnove pogajanja. Če hočete malo več, si obvezno preberite knjigo od Joe Nevara, se pravi, to je ta FBI guy, ki se je hostage negotiator, res izjemna knjiga, kar se tega tiče. On tudi razlaga o tem Black Swan dogodku, se pravi, vedno obstaja neka stvar, velikar se zgodi, da obstaja neka stvar, ki se pač ni znana in če bi bila znana na mizi, bi čisto totalno spremenila pogajanja. Ne? Tako da, obvezno preberite to knjigo od Joe Nevara, pa hvala za to. Da ste bili z mano, se vidimo v naslednjih predavanjih. Prosim, obišče tudi kavnodomu.si, kavne kapsule za dolče gusto sisteme, pa kavni avtomati, lahko dobite tudi celo zaston kavomat, pa sandimuhelic.si, tam imate vse masterklase, veliko znanja, pa fokus stvari. Se vidimo v naslednjem predavanju. Čau, čau.